Vam hvala, da ste prišli. Kako ste prišli? Zelo sem počaščena, da sem tukaj v Velenju. Varna kuharija je zelo pomembna. Krompirček, ni potreba segrevati mast pa olje. Vi kar dejte vse na mrzlo, nikoli ne segrevajte olja. Marsiktera hčerka ali pa si reče, moja mama bo vrgla hišo v luft. Bistvo je, da smo inovativni tudi na starost. Ko voda zavre, odmaknemo lonec. Zakuhamo, ampak prej presejemo zdrob. Zdrob, moko in drobtine je treba nujno presjati. Vedno je treba zaliti vroče z vročim, mlačno z mlačnim, mrzlo z mrzlim. Mladina ne je več fižola. V hladilniku fižol hitro zasmrdi, res? Dva dni ne zdrži, ker pride zrak. Zato vam toplo priporočam, kot sem rekla za uno poleto, ga je treba dati ali v take posode, ki imajo se zaprejo. Če ne pa jaz vam svetujem, da imate, recimo tudi sama tako naredi, vroče dam vam majhne kozačke. Pesov se ne pokvari, samo mora biti dobro zaprto. Varco solim samo enkrat, če pa hoče, da hoče purana posebej, špinačko posebej, krompirček posebej, vzpredej še malo juhce in na koncu še malo rdeče pesel, malo fažoletu in koliko? Petkrat ste solili. Stari ljudje jejo premalo stročnic, v tem smislu pravilno skuhanih, pa malo. Voda in še enkrat voda je tisto, ki opere celo telo, ker vse drugo, čaj, piva, kompoti, vse gre skozi ledvice. Hodi dve uri, ker ledvice ne pustijo skozi nič, samo vodo. Noben dan manj kot 2 litra merlota. Do sedaj. Niti sekunde v življenju bolan nisem bil. Super, odlično, čestitam. Imate zdrave korenine in imate dobre gene. Vsak ne zmore prenesti vsega tega. Zato jih moraš fest napajati. Jama z vodo. Moj projekt nima alkohola v hrano. Alkohol je za kozarec in ni za lonec. Meni gre kar na bruhanje, kadar zavoham malo rumčeka pa malo vinčeka notri v testa. Veste, to se je nekdo zmislil. To ni navada, to je televizijsko kuhanje. Tako da, veste, odrasli smo malo pozabili. Ko so otroci pri hiši, ko delamo za otroško tortico, ko delamo otroku kosilo, mora biti pa otroško. Ne kupovati oni pleh. Pločevina, ki ni nič. To je žgano na 800 stopinj, veste, cel bližnji vzhod ima to. Segreje vsa površina in ker ima majhno to, rabite tudi čisto malo elektrike. Nikoli segrevat olja. Ali vse na mrzlo, ali segrejete posodo, date olje in v mrzlo olje ubijete jajca na oko, pa povečate. Mi rečemo na belo. Pa česar kar noter, ampak ga stisnete. Kar samo stisnete. Te to pri česnu, ja. Kar sem skuhala v cikorji. Bistvo tega je, da je naravna barva. Naredile so v torek in kumi v ponedeljek bojo jeli v najajca in skos so bile od zune. Tisti, ki so za podarit, naj bodo v hladilniku. In rečejo, nič Emilija jajc, nič jajc, holesterol. Kaj puter in smetana ni holesterol, kure so celo po zimo počivale. Zdaj so jajca za pojest, pojele nič več. Pojele do drugega leta, zdaj se je treba jajca najest, zato so dali pirge. Mislite na se.